Lepo pozdravljeni, danes se bomo tudi slišali, upam, da bo tako delo malce lažje za vas. Torej, pogovarjali smo se o Jugoslaviji in o dejansko gospodarskem sistemu, ki ga je imela. Bila je, vemo, komunistična država in dejansko je imela nadzor nad gospodarstvom, to pomeni nad kmetijstvom in sicer tako, da je bila dejansko zemlja v kolektivni lasti, to smo omenjali že zadnjič. Objekti so bili nacionalizirani, se pravi podržavljeni in dejansko nad kmetijstvom, nad gospodarstvom se je izvajal nadzor. To se kaže tudi dejansko pri današnji snovi in sicer bomo danes govorili o uvajanju petletk. Zakaj so bile sploh uvedene? Vemo, da izraz petletka poznamo že iz Sovjetske zveze. Ne, dejansko je že Sovjetska zveza uvajala petletne načrte, znotraj katerih je spodbujala razvoj gospodarstva, različnih objektov, gradnjo tovarn, hidroelektrarn, elektrifikacijo dejansko države in po tem modelu je dejansko se zgledovala tudi Jugoslavija. Dokler je Jugoslavija dobro sodelovala Sovjetsko zvezo, je dejansko tudi zelo dobro kopirala ta model, ta gospodarski model in sicer od leta 47 do 52 je tako uvedla Jugoslavija pač prvo petletko, znotraj katere so gradili velike tovarne, gradili hidroelektrarne, dejansko elektrificirali državo in lahko rečemo, da je bila ta petletka uspešna, zato ker je država doživela velik gospodarski razvoj, tudi precej dejansko gospodarstva se je iz kmetijstva nekako obrnilo v industrijo. Se pravi, recimo pred petletko smo imeli več kot 60% ljudi, ki so se ukvarjali s kmetijstvom. Po koncu te petletke je bilo teh ljudi približno 40%, ne? Tako da je se dejansko država razvila. Vendar je imela ta petletka tudi nekatere pomankljivosti. Te pomankljivosti so bile, da so zapostavili kmetijstvo, to smo že omenili, da so zapostavili tudi predelovalno industrijo, se pravi prehransko industrijo, se pravi začelo je primankovati tistih osnovnih življenjskih potrebščin. Država, smo rekli, se je gospodarsko zelo dvignila, zgradili so številne industrijske objekte, vendar so zanemarili tisto osnovno dejansko industrijo in gospodarstvo. In druga taka negativna posledica je bila pa seveda ta, da je o gospodarskih načrtih odločala politika in tu ni bilo neke konkurence, svobode in nekega napredka. No, ko se enkrat dejansko Jugoslavija skrega in pride do informbirojevskega spora s Sovjetsko zvezo, dejansko potem ugotovi, da ta model petletk ni tako dober, ne? In začne uvajati nek nov model, ki mu rečemo samoupravljanje. Cilj tega samoupravljanja je dejansko, da imajo večjo moč, večjo težo pri odločanju tudi delavci sami, se pravi tisti, ki so zaposleni, tisti, ki dejansko največ prispevajo k razvoju recimo v neki tovarni. Država je poskušala v tem času tudi decentralizirati svojo upravo, se pravi ne vse v Beogradu, dejansko ne bi bile pomembne tudi republike in razvoj po posameznih republikah. No, ta model je, tako bomo rekli, nekako delno uspel, deloma pa niti ni bil realiziran. No, pa smo nazaj. Se pravi, idejni vodja tega modela samoupravljanja je bil Edvard Kardelj, slovenski politik in komunist. Omenjamo ga zato, ker je bil pač zelo pomemben član takratne komunistične partije in našega vodstva republike, takratne socialistične republike Slovenije. Torej, model je bil deloma uspešen, smo omenjali. Nasledil ga je dejansko nov model in sicer tako imenovani liberalistični ekonomski program, katerega avtor je bil tudi eden izmed pomembnih takratnih slovenskih politikov, Stane Kavčič.
Ta model je bil zelo napreden, bomo rekli, za takratni čas. Predvideval je več konkurenčnosti, izvoz, potem predvideval je dejansko več pravic, dejansko delavcev, ne toliko vmešavanja politike v gospodarstvo. In se pač ravno zaradi tega zadnjega dejansko ni nekako uspel uveljaviti. Komunisti so se bali, da je ta model preveč svobodomiselen in da bodo dejansko izgubili nadzor nad gospodarstvom v državi in zato so leta 1972 obračunali s vsemi temi liberalnimi komunisti in je bil dejansko nekako po 7 letih tudi ta model nekako odstranjen iz uporabe. Je bil pa zelo napreden tudi v smislu, da je dejansko spodbujal razvoj turizma, bančništva, prometa, nekako zaposlovanje, izobraženje, delovne sile. Slovenija ne bi skrbela za ekološka vprašanja in večina dejansko gospodarstva naj bi se nekako orientirala za izvoz. Tako da žal pa nekako ni bil izpeljan, ne, do konca in tudi ne. Ni dosegel dejansko tistih rezultatov, kot bi jih lahko. Torej, liberalistični ekonomski program, bomo rekli, za takratne čase dejansko zelo napreden, za današnje čase ne bi bil pač nič posebnega, ker je to vse vključeno že v današnji kapitalistični gospodarski sistem. No in za konec imamo samo še vprašanje za ponovitev. Dejansko boste odgovorili na nje sami, da vidimo, koliko ste si zapomnili. Samo opomnila bi vas, ključni pojmi za to šolsko uro so dejansko 5-letka, samoupravljanje in pa liberalističen gospodarski program. Ok, upam, da smo se kaj naučili in se slišimo naslednji teden.